Naj začnem mogoče z dvema istočnicama za raziskavo. Torej prva je, da v mestih prihaja do zelo izrazitega prepletanja različnih pojavov, ki vplivajo na kakovost življenja ljudi. Zato cilj izboljšanja bivalnih razmer postaja vedno bolj pogost v številnih dokumentih in strategijah, tudi v slovenskih mestih, za katere vemo, da jih Slovenci na splošno ne vrednotijo pozitivno, v njih si namreč želi živeti le peščice ljudi. Pa druga istočnica, Ljubljana, vemo, je največje slovensko mesto, s tem pa tudi kraj raznovrstnih nasproti. Pretekle raziskave so večinoma ugotovile, da so življenjske bivalne razmere v njej ugodne. To potrjuje tudi nedavni naziv Zelena prestolnica Evrope. No, manj znanega, malo je znanega pa o tem, kakšne so bivalne razmere znotraj mesta, torej v posameznih mestnih predeljih. Zdaj, v raziskavi smo se srečali s številnimi teoretskimi in metodološkimi izzivi. Prvi je bila že sama opredelitev bivalnega okolja. Bivalno okolje smo z prostorskega vidika opredelili kot značilnosti stanovanja in pa tudi njegove ožje in širše okolice. Pri vsebinski opredelitvi pa smo se naslonili na nekatere družbene teorije, zlasti teorije človekovih potreb in pa temeljnih človekovih funkcij. Velja poudariti, da smo bivalno okolje v tej raziskavi izmerili na tako imenovan objektiven način. To pomeni, da kazalniki temeljijo na objektivni, kvantitativno podprti oceni. Pri tem smo se delno oprli na podatke iz obstoječih registrov in raziskav, no, številne kazalnike pa smo morali izračunati sami in sicer z izdatno pomočjo geografskih informacijskih sistemov. Zdaj, s to metodologijo smo lahko prepoznali območja, ki so ugodna oziroma neugodna z vidika posameznih vsebin in bivalnega okolja kot celote. Kot je Agata že omenila, v najboljših bivalnih razmerah v Ljubljani živijo prebivalci Murgel, pa tudi Trnovega in zahodnega mestnega središča. No, po drugi strani pa je najslabše bivalno okolje značilno za Rakovo Jelšo, Sibirijo in pa večji del Most. Raziskava ima tudi, bi rekel, praktično vrednost. Iz izdelanih zemljevidov je namreč mogoče na enostaven in pregleden način prepoznati kakovost bivalnega okolja v Ljubljani. Knjiga zato velja zanimati več skupin ljudi, poleg raziskovalcev tudi prebivalce, ki želijo recimo podrobno izvedeti, v kakšnem bivalnem okolju dejansko živijo. In pa ne nazadnje tudi mestne oblasti in urbanistične načrtovalce, ki si lahko s temi rezultati pomagajo pri prostorskem odločanju ali pa sanaciji bivalnega okolja. Kljub nekaterim pomakljivostim raziskave, ki so povezane s pomakanjem ustreznih podatkov, gre poudariti, da gre za prvo celovito raziskavo bivalnega okolja na tako majhni prostorski ravni, na primeru katerega od slovenskih mest. Knjiga pa hkrati dokaz, da bivalno okolje ni samo v domeni arhitekture in urbanizma, tudi geografija namreč lahko se svojo celostno obravnavo in prostorskim pristopom pomembno prispeva k temu raziskovalnemu področju.